Stari, a zgdaj nastopa, veš, kakor imajo uno mikrofon tako gor stari in ga ne predstavlja sploh? Ne, nisem še toliko znan, da bi imel mikrofon alo gor, zmeraj bil na stojalo, tako da zgleda, da to za začetnike čisto v redu. Odlično. Dobar večer, danes po dolgem času spet stand-up intervju, tokrat iz pivnice Union, s prav posebnim gostom, by the way, tvojega šihta novo omenil, to sem prej pozabil povedati. Mislim, mogoče, če vas še enega spilam, kje povedal o tem, ampak ne ostaneš kar noc za enkrat. Tako, mnogo stvari počnemo, Žakar, je športnik, je atlet, je fotograf, je med drugim ljubitelj športnik. Nežnega piva. Ta je tvoja kamera drugače, tako da sem da te lahko gledaš. Z nami danes Tadej Cunder, živo. Živo. Evo, zdaj se pogovarjava, stari, začneva lepo v stand-upu. Ok. Mene kar zanima in upam, da tudi gledalce oziroma poslušalce, ti si začel malo kasneje v obdobju. Recimo, večinoma, da začnejo pri 20 neki, ne? Mm-hmm. Ti si začel mečken kasneje, pri 30 neki. Ja, recimo, ja. Evo. Razmišljati. Kot te je pripeljalo do tega, da si rekel, jaz bi bil pa stand-up komik? Ja. Dobar, le, zdaj najprej moram reči, da si me malo zajebil s tem, ne, ker si povejo, da sem starejša generacija. Ne. Kaj sem razmišljal? Mislim, razmišljal sem tako, kot si rekel, res pre 20-ih letih sem začel razmišljati. Ne. Ampak pizda, če sem prav iskren, nikoli nisem imel jajc, glede na to, kaj jaz delam v realnem poklicu, reči, kaj če bi jaz bil komik. Ne. In se veš, v lajfu se vse zgodi z razlogom. In enkrat sem bil slučajno na enem stand-upu, sem rekel, fuck, to bi jaz bil, ful je simpatično, zabavno, to bi jaz počel in sem se udeležil enega tečaja, evo, in pol je to slo už sam naprej. No. Odlično, stari. In ta tečaj je bil zate, recimo, ta vstopna točka, kakor gremo probat, ali je bil to sam potrditev te želje? Ja, absolutno potrditev. Je bilo pa težje, kakor sem mislil. Ne. Jaz sem mislil, da sam prišel pa kar rasturil, ne. Ampak res so tudi le ena pravila, res je, da moraš slediti enim protokolom, da se moraš držati enih, ne vem, pravil, če hočeš nekaj narediti. No. Ne moraš sam imeti neke želje, je premalj, no, moram reči. Delati je treba, no, tudi, tako da... Ja. A je to predanost delu eno izmed pravil, ali kakšna so ta pravila? Tle se pogovarja s folkom, kakor nikoli še ni delo stand-upa, recimo, ne? Ja, moram reči, da nekaj je biti smešen s frendi ob četrtem pivu, ne? Nekaj je pa napisati, pa povedati tako, da je drugim smešen, sploh če plačajo še vstopnino zraven, recimo, ne? Super. To je Seinfeld, je to zelo dobro razčlenil. Eno je biti smešen zase, kao, kako mi je to smešno, se pravi, se smijem ja, nekaj, kar preberem na internetu ali pa kjerkoli, ne, ja. V nebravu cajtingih. Ja. Drugo je, da si smešen med prijatelji. Tretje je, da si smešen tujcem. Zadnja stopna je stari, da ti tujci plačajo za to, da si smešen. In ja, Seinfeld, ja. Ker je pa Seinfeld ti rekel, no, obstaja pa še ena čez zadnjo. In to je, če te začnejo ljudje ponašati. Bravo. No, jaz še nisem na te točki, da bi me kdo začel ponašati, moram pa reči, da zakaj je bila ta una kapla čez rob, ko sem rekel, pizda, to moram res probati. Ne? Namreč jaz tudi kar veliko predavam, čiste ene druge zgodbe, in sem ugotovil, da je feedback poslušalcev ful boljši, če začinaš nekaj s humorjem. In dejansko ne hote sem začel v tem uživati, ko sem predaval čist egzaktne vede, ne, seminarje, in ugotovil, da se jaz in oni ful boljš počutijo. In tle je bila pol neka odskoršna deska, ja, to sem jaz, to moram narediti. In ne samo, da se boljš počutijo, tudi boljš si zapomnejo. Bravo, odlično. To je dober home message. Ja, ja. In tudi recimo med tečajniki, če se spomneš generacije, ki ste bili na tem izobraževanju, ne? Je bilo najbolj kar nekaj ljudi, kakor niso nadaljevali kariero v stand-up komediji, je bilo pa kar nekaj ljudi iz recimo teh višjih funkcij, kakor imajo kaj za predavati, ali pa ekipe motivirati. Ja. In tako da to se potrjuje. Greva naprej k vprašanjem. Koliko recimo ti je bilo težko napisati ta prve šale, se pravi ta prvi material?
Moram reči, da jaz v življenju sem zelo kampanjski. Tako, rabim mogoče uro, dve skoncentrirane, samo zase in takrat se mi dogaja. Ne? Takrat lahko veliko napišem. In vehementno sem jaz menil, ko sem to napisal, da bo to wow. Ne? Jaz sem se že veselil kar naprej, da bojo to ljudje kar dol padali, ko me bojo slišali. Ampak pizda fuck, ne? Ker sem prišel na odr, pa ni glih bilo tako. Ne? Ampak ne, da nisem upošteval ta osnovna načela protokole, ki sem prej govoril, ampak enostavno je bilo v moji glavi smešan, nim pa ne tok. No in tle se je začela ta prelomnica, da sem začel drugače razmišljati, kaj bi pa lahko izboljšal. Ne? In recimo, tle vidiš, da same besede niso dovolj, da je to igra, da je to ne vem, intonacija, da je to tvoja prezenca gor, da je to še mrci kaj več, ne, kot povedati en joke friendom, ne, in da ti vsi ploskajo. Velika razlika. No, tako da, ja. Začel si z terminom, kakor ga mislim, da pižama se spomnil, zvesti poslušalci in gledalci bojo bolj vedeli, mislim, da je uporabljal aktivna prokrastinacija, kakor dejansko si vzameš čas zase in takrat postiš pod zavesti, da dela, ne, ne točno kako artikulira, bi si mogli, v komentarje napište, kaj točno je to povedal pižama, no. To je ena stvar. In druga stvar je pa ta odlična, kako bi jo ljudje dojeli. Te percepcija tebe kot nastopajočega skrbi, kaj si publika v tebi misli, ali ti je vseeno? Če sem čist iskren zdaj, ne, mi je precej vseeno, moram reči. Zaradi tega, ker jaz sem neko svojo identiteto naredil na nekem drugem področju, seveda si pa želim ugajati in biti uspešen, ampak nisem še, bom rekel, iskreno na tem nivoju, da bi se ukvarjal s tem, kaj si bojo o meni mislili. Ne? Jaz probam samo zabavati, to mi je glavno sporočilo. Ne, ne razmišljam v prihodnost, da bi, ne vem, kaj iz tega, ne vem, kakšne projekte naredil. Ne? Bi si pa seveda želel odkriti, kar mi je najbolj pomembno, odkriti rdečo nit, kaj jaz lahko ponudim, pa predvsem na kakšen način, da bi znal to rdečo nit pelati naprej in seveda biti uspešen komik. Ne? Ok, bo šlo malo kasneh definicijo uspešnega komika, ampak tukaj veš, da si sam sebe negiral. Ne? Eno je, mi je vseeno to, kar počnem, to sem in to ljudje želijo, ker je res. To ljudje mislim, to je to, kar ne bi bila funkcija stand-up komedije. Ugajanje publiki, to so pa komedijanti. Ali želiš biti komik? Se pravi, nekdo, ki ima stališče, čeprav ni popularno, to znaš tudi za jasno artikulirati, ker te poznam, kak si stari. Tak si tudi v privatnem. Okay. Ali hočeš biti nekdo, ki ugaja in govoriti, joj, kako so lepe cvetlice in vse narodno zabavne mati za pečjo mečaka in šale. Ja, ne, mogoče se nisem čist dobro poštekala. Ne v takem smislu ugajati. Ampak izključno takrat, ko sem na odru. Tako kot sem rekel, ne, jaz sem svojo kariero mogoče gradil res na drugem področju, zato bi se zlagal, da bi rekel, da mi je vseen, daleč od tega. A ne? Ampak nares brand kot komik, mislim, da mora preteči kar nekaj časa, ne? Predvsem pa enih izkušenj, feedbackov, potrditev, da lahko rečeš, ja, to je to. No. Recimo, da se pogovarjava en izmed bogov slovenske komedije, pa ne bo to Perica Jerković, ne? Pa da ne bomo šli glih po vseh, no. Zdaj sem se že zaklonil, nekaj treba se brade našteti, ne? Pižamo so že pleje Berganta, pa veš, je treba definitivno vključiti tudi Natar Valiča, kot, no, ne bom nadaljeval, pa valjda je treba Kuzman zdaj recimo, pa Novak, pa vse to. A misliš, da ljudem ugajajo svojo komedijo ali nastavljajo v bistvu gledalo? Jaz mislim, da je to ena simpatična mešanica obojga. Ne? To so, lahko rečem, neki virtuozi komedije, ki znajo združiti oboje skupaj. Ne? Z eno besedo povedano, ja, obvladajo. No? Ravno to obvladajo. Biti priljubljeni. Vsekakor pa mislim, da ko si profesionalce enkrat na tem področju, da ti je zelo mar, kaj si ljudje o tebi mislijo. No? Ja, ja. No in tukaj lahko nadaljuje kar o tem, kar sva prej, ne? Malo začela že. V svoji karieri si imel mnogo, mnogo javnih nastopov. Recimo tudi, ko sva skupaj nastopala, so te ljudje prepoznali kot predavatelja, ne kot komika najprej. Ne? Potem so pa zelo hitro prešaltali, danes je pa komik.
A misliš, da so ti te predavateljske izkušnje pomagale pri tvoji stand-up zgodbi, ko jo zdaj peleš? No ja, težko bi jaz zdaj vehamento rekel, da ful, ampak tako, ko sem prej že na začetku omenil, da ko sem nastopil, sem ugotovil, da te komični vložki subtilne narave, ne, da se razumeva, ne, ne neki pocen džovki, ampak mešanca strokovnega znanja podane na pravi komičen način, da to ljudje kupijo in da mojo to radi. In da je tle ena ekskluziva, ki si jo lahko rečem in svetujem vsakmu predavatelju, da če ima ta tač začint subtilnim humorjem, da je to ena velika umetnost. Odlično, odlično, ampak tukaj je bil v bistvu vprašanje bolj v to smer, ali ti je pomagalo to, da si recimo, ljudje poznajo profesorje, učitelje srednje šole, profesorje iz faksu, ali ti je pomagalo to, kakor je recimo Sašo Hribar rekel, sam proti vsem, da si en proti publiki. Ali ti je pomagala ta izkušnja, da si ti to že jemo, ko si predaval v bistvu vsebinske zgodbe, da te ni bilo strah pol stopiti na oder in dostavljati šale? Ja, ne, definitivno. Mislim, sigurno je to ena prednost, no? Nastopati, prideti nekam, ne vem, pred tem sem nastopal mogoče največ na auditoriju pred 400 ljudmi in to strokovno zelo močnih, ne, in moram reči, da se mi je prva minuta tudi malo glas zatresel, ampak ker sem vedel, da sem suveren na tem področju, ne, sem vedel, da je zgodba stekla, zgodbo so kupili in sem začel uživati. Ne, in tudi na odru, ko sem prvič stopil, je bilo lažje, nočem pa, da, mislim, nisem pa hotel, da bi to izpadlo, kakor pa da jaz zdaj zgodbo komedijo vladam, ker je druga zgodba. Na samo nastopanje je pa sigurno drugačne, lažje in sem prepričan, da mi je to pomagalo. No? Odlično, odlično. A bi pol svetoval recimo, da mladi, ko jih zanima komedija, ne, ali pa udejstvovanje v komediji, da probajo že kaj prej nežnega, recimo, kak dramski krožek. Improvizatori vemo, da so zdaj hudi. Tisti, ko prije z improvizacije, stari pol RTV, so improvizatori zdaj, ne? Mislim, te, ko delajo komedijo za nas. A misliš, da je to nujen pogoj, da zrata stand-up komik, ali lahko se tega priučiš? Zdaj mislim čisto teoretično, seveda s kilometrino na odru. Ja. Ne, moje mnenje je, da ni nujno, je pa zaželjeno, ne, da recimo bildaš to ekstrovertiranost mogoče čist v vsakdanjem življenju. Ne. Se pravi, da ne vem, evo, dan konkretni primer. Priješ v štocuno, za tabo je vrsta in imaš jajca se pohecati z blagajničarko, točno veš, da te posluša še 10 folka tle, ampak prebijaš eno tako simpatično, se pohecate in takojšen feedback dobiš. In s tem bildaš pizda neko samozvest. To je praktično nastop v javnosti. Definitivno, definitivno. In bistveno teži, ker tam nimaš te izpostavljenosti, kot jo imaš na odru. Ja, absolutno. Nimaš mikrofona, nimaš luči, nimaš nič, ne? Tako. In se moraš znajdeti, se pravi, si hiter. Čista improvizacija. Jaz vem, da si hiter tudi v družbi, ne, kakor se mnogokrat nasmejimo. In imaš tudi prijatelje, kakor zelo cenijo recimo ta bolj črn humor. Deva tako začeti. A misliš, da cenijo ta tvoj črn, da bi lahko cenili ta tvoj črn humor tudi sleherniki, ki ne poznajo recimo težjih situacij v življenju? Definitivno, ker tako kot sem rekel, jaz to večkrat preizkušam v vsakdanjem javnem življenju. Mene izjemno veseli in imam tudi enkrat željo narediti, kukor sam veš, ta social eksperimente, to me izjemno veseli in se mi zdi zanimivo, da pri nas ne poznam človeka, ki bi to konkretno načrtno počel. Vedno, ene par takih zadev sem že naredil, no, pa bi jih še rad. In se mi zdi, da je tle še ful prostora. No? In dejansko črn humor imajo ljudje radi, je pa seveda odvisno od naslovnika, če je primer. Ne?
Okay, deva, pol se tako vprašati, recimo en izmed teh komikov naši zgodovine, ko kar trenutno ne nastopa, je Marko Kumar Murč, ker je blazno uspešen seveda na drugih področjih, nima časa, volje, energije in upam, da se bo vrnil kdaj, ampak... Tudi na roastu je na zadnje. Tudi enkrat. Na roastih je bil in izjemen komik. Recimo, on je potval po svetu... Gremo raditi na to, kakor ljudje poznajo iz Peričnega kanala. Sta šla recimo s kolesom v Romunijo. Sta pred kolesar šla v Romunijo. Perica je z tega naredil bit. Murč je enkrat povedal eno kratko zgodbo. A tvoji eksperimenti kje stremijo v to smer? Ja, jaz mislim, da je to zelo povezano. Ne? Eksperiment je v prvi vrsti pokazati ljudem v današnji poplavi vseh teh informacij, nam rekel, nasičenih, ne? Kaj dela, kaj ne dela. Ne? In tako, kot sem rekel, mislim, da je tle ful prostora in da je črna komedija in vsi te eksperimenti dejansko v bistvu eno in isto. Ne? Treba se sam lotiti spravga načina, da to predstaviš ljudem. No? Evo, dobro vprašanje je pol. Zdaj si se lotil enega eksperimenta, kakor se mu reče februarski poskus, ali ne vem, kako točno mu rečeš, ne? Ampak imaš kanal... Tadej Cunder Cure po domače, ne? Cure ne miruje, ne? Ne? Ja. Je izjemno pester Instagram profil, ne? Z vsemi posnetki, kakor je eden, trenutno. Ne, bo, vse ampak, sem začne ampak, nekje. Ne? Ampak, upam, da ta video pride prej ven, preden boš naredil zaključen eksperiment. Preden se Rusi napadejo. Povej mi, ok, pustimo zdaj to rusko zgodbo za trenutek. Povej mi, kaj je ta eksperiment, kakor se ga greš trenutno? Tako, ko si mi že prej na začetku nekako izdal, ne, nisem več rosno mlad, kaj je poanta tega? Ne? Rad bi približal ljudem, ki niso več v rosno mladih letih, da grejo izven svoje cone udobja, da je v lajfu še mrzkej možno narediti iz sebe. Seveda, če si pripravljal nekaj za to tudi narediti. Ne? En slogan je out of comfort zone, to itak vsi uporabljajo, jaz nočem biti, ponavljam, nek influencer, rad bi pa sam potegnil mogoče ljudi moje generacije v to, da ja, pizda, pri 50-ih še ni konc lajfa. Ok, razumeš, narabaš si kupiti čevle na ješka, pizda, pa hoditi v rjavih oblekah tle po centru, ko zadnja zgubljena duša, ki te bo otroc dalo v pokojenski dom, ampak pizda, da je živ. Ne? Res, mnogi, bom rekel, veliki ljudje so rekli, da čas, ko si modr, ko si starejši, ne, z izkušnjami, ali pa celo penzi, to je najlepši čas, pizda. Takrat si ti moraš narediti teren za to, da lahko uživaš in delaš. Ne pizda, da čakaš, daj te v pobraj. Evo, in to bi jaz rad pokazal ljudem, pa nima veze, ali je to na socialnem, fizičnem, kjerenkoli področju, da se da narediti ogromno. Res. Ne bi se ponavljal only sky is the limit, ampak res je ful v glavi in če si pripravljen slediti malo seb, mogoče malo treba biti sanjača, da se da ogromno narediti in živeti zelo kvalitetno, tudi mogoče kasnej. No? Odlično. Se pravi, ko si rekel socialni eksperiment nad 50, spoznat 10 novih ljudi v enem mesecu. Ja, recimo. To je kar zahteven eksperiment. Ampak ta tvoj eksperiment ne gre v glih v to smer. Zakaj točno se gre ta trenutni tvoj projekt? Ne, zdaj ne vem, če govorijo v istem eksperimentu. Ja, prav v istem, v teh sklicih govorijo. Aha, ok. No, to z spoznavanjem novih ljudi. Ne, ampak kot socialni eksperiment, recimo, to aha, je nekaj novega. Ne? Tako, če ne moreš narediti to... Ne, zadeva je taka. To je recimo zdaj konkretno je narediti 100 sklic v 30 dneh. Ampak, se pravi, vsak dan tri in imamo kljubco. Ne. Ja, daj pol razložiš, no? Ne bom razložil. Jaz menim, da človeško telo zmore precej več, kot si mislimo. Ne? In mnogo je, bom rekel, podatkov, zgodb, da tudi 60-70 let stari ljudje naredijo lahko 100 sklec. Neverjetno, ampak kaj vse je človeško telo umsko in fizično sposobno. In jaz sem se odločil, da naredim eksperiment. Ali lahko človek pri 50 letih v treningu 30 dneh, ampak govorim konstantno disciplinirane, to pokaže, naredi, ali to dejansko deluje, ali to sam nek mit youtuberski, ne? Dajmo se napaliti, pa ne bo nič, pa jih vse mine, ne? Ali se res to da. In še enkrat bom podaril, ni problem
v pogovorih ni problem, da si se ti odločil, v opremi, v proteinih, ne vem kaj, problem je v fucking disciplini, da imaš ti fokus in da se tega držiš. In jaz hočem dokazati, ali to dela, ali nekaj ne dela. No, deva prosim opisati ta eksperiment. Se prav, recimo ti, kakor si začel zdaj delati 100 sklec v enem mesecu, je seveda, da bi jih konc meseca naredil 100 sklec. Ja. Koliko sklec si lahko naredil prv dan? Eno, to je bistven podatek. V koliko serijah? Super. Zdaj je bistvena zgodba, je tle, da koliko jih sploh maksimum lahko naredi vsak človek. Recimo ti narediš 10, eni naredi 50, eden 70, eden 30. Ne? Se pravi, trening je prilagojen temu, koliko jih ti po defaultu narediš. In najbrž je lažje, ne, nedvoumno narediš človeku, ki jih po defaultu 50 naredite prvi dan, konc meseca 100. Ampak moram reči, da jaz zdaj recimo treniram, ne vem, 18 dni in jih še vedno ne naredim 100. V enem šusu. V enem šusu. Izziv je 100 sklec v šusu. Ne? Zaradi tega, ker mene izjemno zanima, kaj vse propagirajo, kaj delajo, obljubljajo, jaz bi pa rad to probal. In to je samo eden eksperiment, tokrat fizični. In menim, da mislim, lahko ti razložim formulo, kako se loti človek, ki naredi 3 sklece, pa kako se loti človek, ki naredi v štartu 40 sklec. Mene zanima prvo. Ok. Če narediš 3 sklece, je velika verjetnost, da jih v enem mesecu ne boš naredil 100. Ne? A jih boš naredil 150? Ne, zdaj se ti udalil od bistva. Dajmo reči, bolj pošteno bi bilo, da človek, ki naredi 3 sklece, za njega bilo progresivno, da jih naredi konc meseca 50-60, ampak na podlagi tega jih pa lahko dejansko v drugem, tretjem mesecu doseže 100. Ne, utopično bilo pričakovati, ne, če nikdo ni celo življenje športov, je overweight, da bo to naredil. A ne. Ampak je pa formula, ne, ki jo bom razložil seveda na profilu, kako se lotiti stanga treninga, konkretno, koliko ponovitev, ne, seveda, da dosežeš ta rezultat. In kjer je ta profil? Cura namiruje na Instagramu, prite, ampak v štartu vam mora biti jasno, da je slogan out of comfort zone, se pravi, brez nič ni nič, gremo skupaj, drugemu stojimo ob strani, se primerjamo na koncu in ugotovimo, zadeva dela, ne dela, komentiramo, to je to. No? Poznam eno zelo lepo zgodbo iz Amerike, seveda, kakor je za razliko od ostalih zelo resnična, nrbrš je, ne vem. Za šalo so enega 400-kilskega možakarja, frendi upisali na nek forum fitnessa. In so mu naredili account, se pravi račun, in so mislili, da ga bodo s tem zbadali. Ne? Potem so mu podarili ta račun, in je šel gor in je rekel, ok, ko vas jebe, bom jaz tam šel zdaj zaliti Američan. In kaj je dobil? Podporo. A ja? V prvem tednu so rekli, mahi z rokami. Ne vem, če veste, kak je metabolic rate, ne? Pač metabolizem pri debelejših ljudeh je bistveno hitrejši in medtem, ko mahaš z rokami, pač ne bašeš čipsa, hamburgerjev in Coca-Cola v sebe, kar v redu za začetek, ne da bi vedel iz lastnih izkušenj. Ne, ampak, spod, ne. No, možakar je v parih letih dejansko shujšil stari za fucking ogromno pač njihovih, kar kol imajo pol kil funtu, ne? Ampak so ga motivirali, so spremljali njegov napredek, bolj kakor pa une fitneserje, ki so na steroidih. Evo, da se vrnemo k komediji, ne? Se pravi, definitivno pogledajte Cure namiruje, Instagram, a boš 28. februarja, letos zadnji dan v februarju, poskusil uživo narediti 100 sklec. Bom poskusil, to pomeni, da je še 3 ali 4 dni, ne obljubim, ampak moj pa poskusil. Absolutno bom poskusil. A boš naredil to uživo? Bom naredil uživo. Odlično. A me boš posnel? Stari, z veselem, ampak super. Bova naredila tako, da boste, jaz ne znam to tako. Bova naredila. Stari, to je dobro. Bova naredila, roka. Evo, roka. Bom ko mi je da dala roko, to drži. Tako, moram reči, evo, za informacijo, včeraj sem jih probal, prešel sem do 88 številke, tako da še enkrat bom rekel, ne, moj cilj ni, da jih bom. Moj cilj je pokazati, ali jih lahko. No,
tvoj cilj je to, da le, na začetku meseca si jih naredil, kva, 20? Ne, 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 jaz sem jih 60 vedno delal, ampak vehementno sem mislil, v enem šusu, vehementno sem mislil, da jih bo do stotke šlo lažje, ampak ni tako simple, no, če sem iskren, ne, je velika razlika, jih naredi 60 ali pa 70 ali celo 80. No, mi je zelo žal, da nisi dokumentiral celega svojega procesa, ampak bova 28-ga definitivno se vidva in bomo pozdravljali tudi vse, zdaj govorim o množini, oba dva gledalca. Ne, greva naprej, stari. A, recimo, ker se pogovarja zdaj o stand-upu, si tudi dolgometražnik. Ti nisi 5 minut, nisi 3 minute, ti 20 minut pičiš. A se z isto logiko lotiš tudi recimo neki noga, kakor je za te bil stand-up pred parim leti, a z isto logiko delaš? Na polno ali pa gremo? Ja, po defaultu sem to jaz. Vse, kar delam, delam na polno. V smislu, da probam narediti perfektno, ker pa ne pomeni vedno, da mi rata, ne? Če sem iskren. Ne? Ampak že pičem svojo špuro na polno, zdaj pa če rata, ne rata, nisem zato užaljen. Prav je, da dobim dve okoli kepe, razmišljam, ne, grem naprej, ker če ne, me ne bi še vedno zanimali. Ne. Grem, to mi da sam še dodatna krila. Veš, tukaj je eno ključno vprašanje. Ne. Recimo, da se ti ne bi vpisal nikoli na ta tečaj, tudi ne bi šel na open mic pol. Ne. Absolutno in ne. Kje bi bil? Ja, še vedno smešen s prijatelji. Ne. Ja, ja, točno tako. A veš, vmes je pa, poleg tega, da je zabavil plejade ljudi, ne, množice za tiste, kakor so bolj počasni od tvojih poslušalcev. Se pizda, to so sami inteligentni ljudje, veš. Fora tem, da jih je tukaj malo, da dejansko jih poznam, stari. Aha. Ja, vsak, kakor se naroči, pizda, pogledam, kaj je naročen. Aha. In fora tem, da to so zajebani dobre, ljudje. Dobre. Ja, ja. Bom dal kanta, kdaj natr, obljubim. En filozof, ful hud. Ja, poznam. Mislim, ne poznam, ampak slišal sem dan. Ja, no, zanč, stari sem gledal, kaj jim gleda. Je bil Miloš Kant. Ja, ja, Štefan. Ne, pa smo že na Štefančkih pustva. Greva naprej. V glavnem, veš, si šel out of the comfort zone, stari, nastopil se pred publiko, pred praktično 20-letniki, pred 70-letniki, vse in gra. Ja. Kaj je tvoj naslednji izziv v komediji? Ja, jaz vidim še veliko lufta, ne, po domačo rečen, ne, tako, samo kritično. Vidim napredek, to mi je bistvo, ogromno moram narediti na, bom rekel, neverbalni komunikaciji, gledam velike komike, kako... Pa ne misli pižamo, pa menek smo debeli. Mislim, jaz sem debel, pižama je popolno in elegantno. Jaz sem težji od pižame, ne, by the way, za enkrat. Ne, vidi vas to velika tako in tako, no. Res ne, moram. Pižama je legenda, star, jaz sem imam za nočit, uf. Ne, se nima veze, ne. Hočem reči, vidim lufta, ko gledam velike, kako to prezentirajo in dejansko ni zastojn, ko rečejo, da je 70% neverbalne komunikacije, ne, recimo, če lahko izpostavim Tadeja Toša, ki sem bil nazadnje na njegovem stand-up nastopu v Mariboru pred novoletnem. Okej, tip je itak vrhunski igralec in tako naprej, ampak dejansko govori kot strgan doktor, vse je na mestu, vse ima svoj zaključek, bom rekel, vrhunska igra, mimika, intonacija, stoj pa glej, mislim res, in tega bi se rad naučil in tle recimo to mi manjka, ne? Tle mi manjka, ne? Ideja je nekaj drugega, kukor jo realizirati na odru, tako da je ljudem jasno. Lej, se si vse povedal, vrhunski igralec, ne? On ima leta AGRFT za sebi, za sabo, on je bil član SNG, mislim, on je bil član drame, mislim, da, mislim, ja. Ni da ni, ja, veš, ne. Mislim, nimamo za burek, ne? Točno tako. Z dolgim nosom dam, ampak se pravim, jaz sem sam še z večjo energijo, sem šel, sem rekel, ja, pizda, tole moram, veš, on pride gor, on stoji, pa kaže, kako zgleda pjan štajerc, pizda, ko gre iz zidence domov. Sam kako se drži, pa gleda, preden se v avto sede in to je lahko 5 minut in on ne reče besede, pokaže in folk crkuje. E, to je za me masterpiece. To je to. Da, mislim, tukaj imamo tudi Artača, ne? Artača, imitator, njegova Svetlana, ne?
ko se ja. Skrči. Puf, in ja. Nižen glasek, da noter. Stari, in fora tem, da je naučil še pač njene dialektične posebe. Izjemen je, ne? Izjemen, to sploh. To mi delamo cel sajt na odri. Ješ, če govori zgodbo in potem smo šli in potem rekel, brez veze. Recimo Mark Džamastagić je glih v Kamnikih, smo skup nastopali je to delo. Ja, ta točno. Dialog, perfektno. Točno, perfektno. V Kotlovnici, ne? Ja, ja, ja. Vrhunsko, vrhunsko. In zgori, mal bomo spet nastopali po Sloveniji, tako da prite gledat. Kadarkoli vidite cunder, pete gledat, ko vidite mene, raj ne, ker prite, še probavam. Prite gledat, razdurali bomo, vsak ne, boljši. A veš, ta ambicija je gonilo, ja. Je želja, in si pripravljen nekaj za to narediti. Absolutno. Pa biti boljši, ne užaljen. To je moj, da ne bo to tako dovatorsko zgledal, neka nisem zdaj neka formiran stand-up komik. Tako se mi zdi, prite vsakič boljš, vsakič, da daš več od sebe, pizda, razumeš, ono, da te bilda, ne da te stovče, kad ti naploskajo vsi. No. To se mi zdi. Recimo ena izmed mladih komičark, pa tudi komiku, recimo meni sta zanimiva, pač Jana Badva poznava, Jan David Klenak, pa Ajda Peternel. Ne? Ajda Peternel je nazadno v Kopri naredila fucking tak Space Shuttle preskok starik. Huh. Veš kaj fora, sproščena bila na odri, pa ni sam to. Ampak tiste zgodbe, ki jih je govorila, prek so bile napisane, jih je zdaj živela in jih je te slike risala. Absolutno, se strinjam. Ima še potencial, ampak je že zdaj tako fuck izjemno. Zajdo sa bila zdaj v pisarni. Pisarna v Mariboru. V Mariboru. Tudi meni se zdiv, Ajda je moja sešolka na stand-up, bom rekel, akademije, kakorkoli se reče, seminarijo, ne. Ja, ja, na Akademiji za likovno umetnost je drugače Ajda. Tam sta sošolca. Ja. Ajda je neki, definitivno nekaj posebenega. In mislim, da ona pride gor, se ljudje smejijo. Ona je toliko prvinska, da je težko biti bolj prvinski, kukor je Ajda. Nekaj posebenega je in s tako lahkoto in užitkom pove to svojo črno komedijo o babici, da se te dotakne, hočeš ali pa nočeš. Ne? Izjemna je, ne? Izjemna. In fora tem, da tukaj je še eno pravilo, ne? Šponovat se učimo od starejših, ampak daj se lahko tudi od mlajših. Absolutno, absolutno. In tukaj je, recimo, a lahko opišeš našo družbo, kakor se dogaja v činčinu, recimo, ko so bili polet stand-up na stopik, nas je bila več, ali pa recimo, ko se v Kamniki dobimo, ne? Kako zgleda ta druščina komiku, če jo analiziraš na hitro? Zelo pisana, to je prvo. Drugo pa moram reči, da ja, mogoče malo ta stereotip v zaodrju, ne? Mogoče vsi mislijo, o, to ful se jokeri, ne, ne. Jaz vse, kar vidim v backstage, je to vsak svoj list, vsak ponavlja, en ima slušalke, en ima to, en ima uno, veš, vsak je zatopljen, ker je perfekcionist, rad bi dobro naredil, ne. Ni to tako, pizda, ko, ne vem, nek ameriški film pride vsi nasmejani jokeri, gor, ne gre čist tako, no. Zelo pisana generacija, ne? Ampak jaz probam črpati od mladih energijo, inspiracijo, od starejših pa modrost in izkušnje. No? Tako da meni so oboji zelo všeč. Dober večer, pozorni gledalci boste opazili, da imamo malo več piva in malo manj cigaret. Nadaljujeva s pogovorom. Se pravi, bila sva na tej medigeneracijski zgodbi. Ne? Juri Kaluža, mlad komik, fantastičen poba, zrastu bo stari v naslednjega Šapela. Na eni strani, na drugi strani imamo recimo Mladena Pahoviča, ne, kukor je v komediji že 15 let plus, ali 10 let, ali kukorkoli to že obstaja v Sloveniji. In govorimo isti jezik. Ko se vsedeš za mizo z nekom, kukor je začel predočirišnjem stenda, pa je bil trikrat na odru, naša partija, ki se dobijo veterani, ki sedimo skup, govorimo ista stvar, ne? Absolutno. A misliš, da smo malo čudni zaradi tega? Ne, sploh ne čudni, mislim, zakaj čudni? Tako, ko sem prej rekel, jaz sploh ne gledam skozi leta, kam kronološka starost veze s tem, nobene. Lej, to je tako, kukor, ne, ko si prej omenil, koliko si star, pa gor, pa dol, pa s kakšnimi bejbami se druži. Jaz v mladih ljudih vidim energijo in mene to privlači. In pri tipih, in pri, mislim, ne me narobo razumeti, ne, pri ženskah.
se pravi, jaz imam občutek, da živim, da sem spet mlad. Ne? Pri starejših pa predvsem izkušnje in ta modrost. In to je ena krasna kombinacija. In to je win-win situacija. Razumeš, mi imamo vsi nekaj od tega, mi se vsi učimo in rastemo. En kaluža, ko gleda nas, ne, on se identificira, on bi rad bil tak. On, kljub temu, da je zdaj že ima dobre nastavke za komika, ne, odličen, ne, ima lufta ful, ne, ampak sigurno, ne, se nekak poskuša, ne, identificirati, ali pa, ja, jaz bi bil tako, mene pa drajva, a ja, pizda, ne, pri mladih to živahnost, to energijo, to, ta jajca, te sanje, ne, in to mi je fascinantno, no, tako da, to je ena super mešanca družbe. Se pravi, je skupni imenovalec svoboda. Svoboda, pa res, mogoče se malo sliši znucan, živi svoje sanje, pizda, ne, dej, nikoli ni prepozno, ne, dej, res, lej, pizda, tep se lahko tudi na starejša leta, bom rekel, približajo eni mladi ljudje s svojimi idejami njemu obratno, da on vidi, fak, jaz imam luft, ali tip je star 50 let, pa še kar, je še kar komik, ali pa je začel šele s komikom, fak, koliko imam jaz luft, ali koliko je tlenega placa, ne? Ni omejitev, res, omejitve so res v glavi, pizda, no? In še enkrat, v Sloveniji imamo res luksus, to vedno ponavljam na teh intervjih, dejansko mi z bogovi slovenske komedije sedimo za mizo in nam dajo na svete. Ne moramo jih vseh razumeti, ampak slišimo jih lahko. Tako, in to je privilegij. Ne? Izjemno. To je privilegij in jaz se tega zavedam in sem vesel, da sem lahko v tej sredini, da se učim. Ja, absolutno. In da so oni prepravljeni, recimo, z nami deliti vse te izkušnje. Ne? Ker ne, jaz mislim, da ti si tudi fotograf, pa jaz tudi, ne? In že recimo, če izpostavim Arne Hodaliča, ne, on recimo, pustimo, da je velika začetnica, kar se tiče fotografije, ampak človek, ki res deli svoje izkušnje z drugimi, jih uči, a ni to en privilegij, da ti lahko nekoga, ki ga zanima, poveš, kar znaš in on to uporabi. Pa mislim, da je to največ, kar je lahko. Ne, da ti egoistično skrivaš svoje znanje z namenom, joj, a bo boljši, ali je to konkurenca, ne vem. Jaz vse, kar znam v tem lajfu, seveda sem po defaultu inštruktor in predavatelj, meni je izjemna čast in privilegij, da drugi od mene nekaj vzamajo in so zato boljši, res. Ko si glih Arneta omenil, je izjemen, res izjemen fotograf. Če ne poznate Arneta Hodaliča, ste ga videli na plakatih za Nikon ali pa Kitazga, ima pa še boljše fotografije in zgodovino. A so pa kakšno National Geographic fotko videli? Ne? Recimo, ki je tudi med drugim urednik za slovenski National Geographic. Na Vistu pa sicer njegov predmet sta nekaj časa nazaj, nisem čist na tekočem, Uroš Abram in Jošt Franko predavala malo. No, ampak zdaj sva zašla. Sem bil pa enkrat na njegovem kratkem predavanju in je povedal, kako se uči s črnim pleksijem delati in je rekel, isto kot vi študentje. No, ni tako rekel, ne, ker je Arne Hodalič, ampak je rekel, na YouTube sem si pogledal, ampak sem naredil po svoje. Bravo, in to je res. In ker fora tem, da sam en kanček rabiš. Ne? In tudi recimo ti ko delaš material, ne, zdaj, še prej sva omenjala Toša, njegovo svobodo, omenjala sva Perico, njegovo, ne, kako v piko lahko razdela material. Umela so seveda vse Američane, kakor jih ni poanta tega intervjuja. Tvoje izkušnje iz življenja in znanje, ki si jih pridobil, natr malo soliš v stand-up, da ali ne? Zelo hitro vprašanje. Ja, lahko zelo hitro odgovorim, da, seveda. Mislim, brez tega si sploh ne znam predstavljati. Ne? Menim celo, da bolj, ko je bogat background določenega posameznika, ki se poda v svet stand-up komedija, da je to huda predispozicija, treba sam jajca zbrati pa iti pa nares. No? Res, definitivno. Mislim, da je to povezano. In hkrati znati razmišljati. Ja, itak razmišljati, ampak ne preveč, da se ne zatakneš o tem razmišljanju. Ja, ne, seveda. Da se zatakneš, zelo lepo povedi. Ja,
recimo, ne, jaz kdaj ustavim kakšne šale, samo zato, ker pač preveč tuhtam v njih, ne, in pol mi ne grejo naprej. Ne. Ampak se tega zavedam in nesem jih publiki. A ti neseš vse publiki, kar napišeš, ali imaš že kakšne autocenzorje v glavi? Ja, pa se to sem te hotel za nasvet preoprašati, Matej. Ne. Meni preveč špila v glavi, avtocenzura je mogoče celo premočna in moram enkrat, sem prav razmišljal, da bi znalce, profiče, te velike komike... Ne, ja, ko bi razprašuješ pot? Ne, lej, mislim, ne, si vse en tok časa tle, da bi pa dal si mi veliko, že kakšen dober nasvet, by the way, ne. Se pravi, neka fina podešavanja pravi, ne. Včas rabiš, a veš, po moje sam mal, da nekaj spremeniš, pa se zgodba obrne za, ne vem, 180 stopinj v pravo smer, ne, in se mi zdi super, no, to res, ja, rabiš korekcija, no. Meni je bil en izmed teh Marko Žerjal, enkrat, ko smo nastopali v Kopri, by the way, pete pogledati, kadarkoli delajo Bungo, je vedno the best, pa hitro se rezervi te stole, ker jih nikoli ni dost. Enkrat se njemo eno preprosto šalo, pa je rekel, zakaj to postavljaš kot vprašanje? Kaj če bi pa to rekel? Zadnjič sem razmišljal. Pa poveš, pa imaš pol še priložnost naprej razvičalo. Pa sem bil tudi, hvala. Seveda nisem imel pogoma, da to mu rečem, ampak se sem mu kasneje zahvalil. Te si videl, da dela, ne? Ja, fora tem, da sem sam rabil, nekdo da me brcne, ne? Da ta kolese, kakor imaš nekaj v glavi, aha, mora biti je to meni smešno, mora biti je to nekomu družbi smešno, nekom je vse eno. Sam publiki ne. Ampak lahko pa tako narediš, da ne sprašuješ publike, ampak rečeš, ček. Da šale gradiš. Kako recimo si se ti naučil graditi šale? Ja, predvsem najprej na začetku z nekega čist svojega lastnega feelinga, ampak mogoče z nekim vehementnim pristopom na začetku sem videl, da sem ga tudi men pihnil. Ne? In potem sem šel po filtrih naprej. Pred nastopom sem vprašal par ljudi, aha, kako se to tebi zdi, potem po nastopu, kaj bi pa ti spremenil. Ne? In moraš verjeti, da tudi vsi ljudje ti mogoče pa čist ne povejo, tako kam miseljo, ne? Ki ti hoče potolažiti, pa reči, ne, stari, fuj, si bil dober, ma kurac sem bil dober, ne, a veš, pol, kar zmišljaš, ne, pus sem pozabil, kar nekaj sem zdrdral, ne. Tako da, imeti ene prave cenzorje, prave prijatelje, ki ti prav špego nastavijo, pa rečejo, a, mogoče bi pa, to pa ni bilo dober, tles bil pa pizda, ne vem, mogoče preveč direkten, ali pa premal, ali pa, ne, a se spomniš v nefore v črnem humorju, v nem, Američanu, Črncu. Seveda, se spomnim. No, recimo, ti si me lepo upozoril, če ne bi tebi takrat vprašal, recimo jaz, ne? Ja. Jaz bi jo nesel na odr. Za en klasičen umor, mislim, ja, ne klasičen. Črna je bila tam. Ja. Tega bi jaz nesel gor in najbrž res ne bi izpadli tako, kot sem jaz mislil. Ne? Zato v tistem liku, kot si bil takrat. Ja. Ker zdaj si drug. Grva. A ti na odru si isti človek, kakor si recimo zdaj z mano na pivu? Ja, to pa moram reči, da nikoli sebe ne predstavljam, da bi neko dvojno vlogo šel. Mogoče kdaj kakšen joke malo pa šraufam, bi rekel. Ne? Se pravi, imamo že persona natr, ne? Ja. A veš, v bistvu, če se predstavljaš, da se pogovarjaš recimo s svojo materjo ali pa s svojim prijatelji, ne, imaš drugo persono, ne, drug fris gor, ne? Ja. A veš, o, smo šli na pet pirov, mati neki smo spili, ne? No, ampak če jaz upam... Kaj pa publika zdaj, ne? No, če jaz upam svojo mamo, recimo sem imel na stand-upu v Činčinu, ne, povabiti in se pred vso publiko, kukorkolik je bilo tam, norca iz nje delati, ne, in mene na koncu moja mama pohvali in to popije, ne, kljub temu, da sem se znovu poigral, ne, reče, tvoje inteligentne fore so mi bile pa kul. Mene je to priznanje. Definitiv. Ker vem, da ona to šteka, če ne bi povabil, če bi vel, da je to ena, ne vem, Štefka iz tam doma, recimo, da mi bo zamirila, da kot rajši slajfa. Rumene revije, kot pa kakve tako, knjige. In da tudi na moj Britov nov prišla, ko mi bo zadnja urica šteta, pojem, mogoče tega ne bi naredil. Ne? Ja. Mislim, to je drugač ful pogum, da starše povabiš. Meni se to zgodil, da mi je oče rekel, bova šla bolj odzad bolj sedeti.
ker si najo gledal. A veš, percepcija, ne? Publike je tudi, da jih skozi gledamo. In je zelo zanimivo, ne? Mi gledamo skozi vse ljudi. Percepcija publike pa je, da gledamo samo enega. Ok, ampak a se strinjaš s tem, da če sem jaz smel jajca povabiti svoje starše in svoje otroke na moj prvi stand-up? Jaz bi temu rekel norost. Norost in hkrati brutalna iskrenost. Brutalna iskrenost, izjemen pogon. Ne? Nima, to pomeni, da sem jaz tudi v privat življenju jaz. A štekaš, ne rabim skrivati. Ali govorim o politiki, ali govorim o diskriminaciji, črni humor, o fuku, nima veze. Moji otroci, moji starši, moji prijatelji so to poslušali in vsi so se imeli fantastično. Ker oni vejo, da je to moja igra in da je to moj nastop. No in koliko od teh gostov še pride na tvoje stand-upe, recimo na zadnjega? Ja, Maribor je predelač, da je toliko dober spet nisem, ne. Ker sem mojega prijatelja vprašal, ki me ful podpira, mi je odgovoril uno spet pošteno, tako da sem jaz do njega rekel, stari, ne, to je moj bratranc, ki mi je celo blizu, ne, rekel, a sta vi je bratranca, ne? No, veš. Kad bi on njega povabil, ne? Tukaj zravo imamo publiko, ček se malo. No, zdaj si pa predstavlji, ne, da bi on njega povabil na stand-up, pa bi on meni njemu rekel, stari, jaz bi ful prišel, ne, ampak pizda Maribor je pa res delač, ne. A štekaš? I kaj bi si ti mislil? A bi užaljen? Ja ne, jaz nekaj štekam, ker meni se tudi ne bi dal za njega iti v Maribor. Ja, ampak pa, ko začneš, moj šef je pa. Ja, okej. Ja, žlahta je žlahta in recimo, veš, mislim, nima čist isto, ne? Ampak vedno, kakor smo v družbi, pa imamo, ne? Smo na liniji. Z otrok se ne delamo glih norca, ne? Recimo, jaz nimam otrok, iz nečako in nečakim stari materijale je, kukrčaš, in večino ga sami naredijo. Ja. Ampak ni šans, da ga jaz sem na vodar. Jaz pa z veseljem, ne vem, jaz tako čutam. Moje nečake poznaš, ali ko stari? Ja, zdaj dobesedno. Ne, čak pa nečaki, da sem top. Ne, grejo naprej. Se pravi, ta svoboda, ne? Iskrenost, vse to definitivno imaš. Trenutno se v svetu dogaja ena zelo čudna stvar. Ljudje se samo cenzurirajo. Se pravi, tisti, kukor imajo nekaj za zgubit, kar naenkrat začnejo olepševati svoje zgodbe in jih odmikajo od realnosti. A ti vidiš ta moment v Sloveniji, da se že dogaja? Zdaj si mi dal kar zamisliti. Ne, mislim, da ne. Mislim, da ne, ali pa jaz premal vem. Lej, zdaj ne vem, koliko sem... Si zelo tudi zvest spremljal stand-up komedije, tudi ja, tako ne nastopaš, greš gledati. Ne? Sem, mislim, ampak, jutri greva v Kamnik gledati. Ja. Ne, vse si va pogledal, ampak, a veš, jaz se potem tudi z njimi po, bom rekel, nastopu pogovoriva in jaz ne vidim neke diskrepance. Razen, če znajo to fucking dobro zavito celofan, pa jaz tega nisem štekal. Ampak mislim, da je osnova v iskrenosti, ne? Ker, če, kako sem rekel, če jaz upam ali pa kjerkoli to povedati pred svojimi ljudmi, da je to že ful dobro izhodišče. Ne? In to se začuti, če nekdo nabija, ne vem, nekdo, ajde, zdaj bom groteskno rekel, nekdo, ki je imel eno bejbo v lajfu in da na odru razlaga, kak fucking jeba če on, ne? Lej, to bo fuck začutil. Čak malo cunder, no. Vse moje bebe, ne? Dobre, kjer je? V B. Zakaj govorimo o dvojini? Ja, zamisli se. Pa še te smo go plačati, ne? Wow, lepa. Ja, se glih to, ne? A veš, pač, en izmed spevcem sva šele zanič gledati nove tečajnike od Težaka, in pevc je izpostavil eno zelo, Anton Pevc tudi, nažalost ni slike, sem se furil pol po Ljubljank, sem spet nekaj z GoPro sem prožil, da se vse in zajebil sem, jaz sem, no, fakt. Povedal je to, da enim komikom ne verjame. A ja? Ja, ker so lagali, ne? A veš, ker so delali zato, ker je nekaj smešnega, ne pa to, ker je res. Okej. Okay. A veš, a je izpostavil? Izpostavil je prav, to jaz tep ne verjamem. In v čem je problem? A je folko smešno? Kje je zdaj?
fora tem, a znaš prodati, da je to realno, da je to smešno. Sej. A veš, to, ko so se prej pogovarjali, vse je malo našponan. Ampak, a ni edini feedback smeh? Edini feedback je smeh, ampak recimo, zadnji sem bil v Kopru, na Bungi, kjer je, ne bom izpostavljal ljudi, recimo, da je bil nekdo, ki je lagal. In v tistem trenutku, what the fuck, stari, no? Dej, pač... Ok, tu publika dojela? Ja, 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 ker je bila tišina. Okay, okay. Ker je bila 4-minutna tišina in potem je bil pač... Se pravi, je prevelika diskrepanca med tvojim, ne vem, bom rekel, fizičnim nastopom, celotno podobo s tem, kar si povedal. Ne? Nekak to ne gre skupi, ali ga ali poznajo background človeka. Ne? Lej, zelo preprost je. Lahko se tle dotaknemo Seinfelda spet, ko tokrat smo se ga že v tem današnjem tudi intervju parkrat. On je recimo, ta komik je zelo anonimen. O njem ni veš ni česar. Chris Rock veš, kako so otroci. Louis C.K. veš, kako je otroke nrbrž enkrat pjalo bim skreta, pa je napisal bit o tem. O Seinfeldu ne viš nič, ampak je smešen. Ja, to je res. Pri nas, recimo, nekateri probajo biti veliki, zato ker seveda smo pod vplivom ameriške komedije, tudi britanske, ki je izjemna. Ampak enim verjameš, drugim pa ne. In ta iskrenost, kako jo ti nosiš, mislim, da je ključna. Ali misliš, a misliš, da bi ta iskrenost lahko pelala naprej, fak pizda sem se zaštrikal, lepe stvari sem mislil reči, ampak ni dobro vprašanje. Kaj, boljša komedija, boljši nastop, ne vem, kaj. Ne, lej, fora tem, da... Ok, ali misliš, da je iskrenost... Jebem ti, pizda, zgubil sem rdečo nit, ne, zgubil sem rdečo nit, kaj, no mrezo. Recept za uspeh. Ne, jebeš recept, kaj je uspeh? Ok, to se lahko pogovarja, kaj je uspeh? Recimo, kaj je uspeh zato v komediji? V komediji? Izključno dober feedback, odziv, da hoče še in da se hkrati jaz počutam res, wow, ne da mi je slučajno ratal, ampak da to naredim večkrat in večkrat in večkrat. Ne? In, lej, to je, tako kot bo rekel pri poslovnežih, ko keša si prinesel firmo, to je uspeh. Nih boli kurac, kaj si ti delal, kako si delal, a si, tudi science fiction filmi, a so realni, niso, a temelijo na neki fikciji, temelijo, a so zanimivi, so, a se prodajo, se, a je rezultat, je. Zato se hočem tega, da komedija, ne vem, z moje strani, pa če te toliko glava dela, če ni nič res, ampak če ti iskreno razmišljaš, kaj bi pa lahko bilo, ti to prodaj, a dela, super, si smešan, super, je feedback, to je to. Ne, ne pa neki z glavo silit skozi zid, pa se, mislim, da so ljudje bolj alergični, ko vidijo, da tvoj lik nikakor ne sovpada s tem, kar ti delaš, prezentiraš. To je moje skromno mnenje. Lej, če sem ga mim pihnil... Ne, nisi, definitivno... Ne, to so laične besede, no, ampak tako razmišljam. No. Ne, čaki laične. Mislim, tukaj vse sva že prej izpostavlja izkušnje. Veš, kdo si in to je ključ za začetek. Isto je v predavanjih, simpozijih, ljudje res začutijo. Ko si enkrat, ne vem, pred 400 ljudmi, ko predavaš v neki stroki in so sami strokovnjaki, res imaš knedli v ustih in si misliš, fak, sam ne me vprašati nekaj, kar ne vem. In zelo je podobna zadeva, res. Ne govori o nekih stvarih, ki ne se sopadajo, ki nisi kos, ker tvoja mimika, tvoj nastop odraža to. In te bo spoznali, ne bo feedbacka, ne bo rezultata. Se pravi, recept za dober nastop je sproščenost. Ja. In da verjamaš vase. Okay. Iskrenost pa v tem, kar delaš. Nemogoče, kar ti veš. Iskrenost v tem, kar govoriš. Pa dejmo za začetek, mladi komik, prosim še kak punchline vmes, no? Mislim, Cunder jih ima, ker jih zna pisati, ampak sem videl že nastopek, so pozabili na punchline. Ja. Smo jih videli kar neki. Ja, najlepša hvala, ta star.
Lepo je bilo, lepo je bilo. Upam, hvala za povabilo. Mislim, hvala tebi, hvala vam, da ste trpeli. Mislim, to dolgo pauzo, tole je bilo meni ful dobro, res. Ponavadi si sežemo v roke, zdaj pa najprej na zdravlja, ker pač... Čim, smo tukaj v pivnici v Ljubljan. Na nove zmage in na veliko novih komikov. Evo, zdravje. Prite nas v odr, na odr pogledati, ful se veselimo, mi to res rabimo, pogrešamo vas, pogrešamo odre in mi uživamo na odrih, mi res uživamo, ker pač se vete kako je, eni se imamo fajn, tako drugi se imamo drugač, jaz se imamo danes fajn s Tadejem. Hvala Tadej. Hvala, tudi tebi.